Po 3 mesecih protestov, ko je že kazalo, da bi bilo v Ukrajini, državi na vzhodu Evrope, spet lahko mirno, žal novič poročamo o nemirih. Odstavili so predsednika Viktorja Janukoviča, ki ni hotel sodelovati z Evropsko unijo, dobili so novo, začasno vlado in predsednika države. A vsi se s temi spremembami ne strinjajo. Najbolj je zavrelo na polotoku Krim, poglejmo zakaj. Krim je polotok ob Črnem morju, ki spada k Ukrajini, a kot samostojna republika znotraj nje, svojim vodstvom, predsednikom in parlamentom. Vzhodno od Krima leži Rusija. Pred drugo svetovno vojno je polotok pripadal tedani Rusiji, ki je bila del večje države Sovjetske zveze, tako kot tudi Ukrajina. V znamenje prijateljstva ga je tedani predsednik Sovjetske zveze podaril Ukrajini. Okoli 60% prebivalcev zato govori rusko in ima ruske korenine in veliko si jih želi, da bi Krim spadal k Rusiji. Prejšnji konec tedna pa je ruski predsednik Vladimir Putin na Krim poslal svoje vojake. Zasedli so vladna poslopja, letališče in zavarovali vojaško oporišče, ki ga ima Rusija na tem polotoku. Predsednik Putin pravi, da si na polotoku želijo zaščititi ljudi, ki imajo ruske korenine. A številni menijo, da Rusija s tem krši mednarodna pravila, saj nobena država svoje vojsko ne sme vdreti v drugo državo. Nova ukrajinska vlada je prihod ruskih vojakov razumela kot vojno napoved, zato je že zbrala tudi svojo vojsko. Zaprosila je tudi za mednarodno pomoč. Da vojaško posredovanje ne prinaša nič dobrega, opozarjajo tudi Evropska unija in Združene države Amerike. Obema stranema svetujejo, naj poiščeta rešitev s pogovorom in ne z vojsko.